Stalno poslušate o elektrifikaciji, ker nas vse znamke bombardirajo s tem, mi pa dostikrat precej skeptično poslušamo in sprašujemo, kako si to sploh predstavljajo. Ali bo res toliko avtomobilov vozilo samo še na elektriko v nekaj letih? Nekaj časa gotovo še ne, zato so proizvajalci predstavili še vmesni člen priključne hibride. To so takšni avti, ki na prvi pogled delujejo kot čisto navadni avti. Jih pa poganjata dva motorja, kar pomeni, da so težji, manj prostorni, zato ker je nekam treba stlačiti še baterijo, predvsem pa so bistveno dražji. Ford Kuga PHEV, plug-in hybrid electric vehicle, pomeni ta famozna oznaka in tale je eden boljših na trgu. Cena z debelim popustom tudi ni več toliko višja, da vas ne bi premamilo vseh teh 225 konjev, kolikor ponuja kombinacija motorjev. Osnovni stane dobrih 38 jurjev, nas je pa zanimala uporaba takšnega avta v 3 različnih primerih. Torej, stres, začne Marija, ne, Matej, ja. Marija. V bistvu imam jaz najlažjo nalogo. Živim na obrobju Ljubljane, do centra imam 10 km, temperatura je zgodaj pomladna, baterija je polna, pa pojmo. Po VLTP naj bi na elektriko tale avto prevozil 56 km, v mestu celo 68. Dejstvo je, da če se nekdo res vozi samo tukaj, vozi praktično električni avto. Polnil ga bo vsak drugi ali pa tretji dan in to je to, še domače polnilnice ne rab, ker se baterija na navadni vtičnici napolni v 6 urah in pol. Čeprav jo mi absolutno priporočamo, če ne drugega že zaradi varnosti domačega omrežja. Kadar bo treba s takšnim avtom na kakšno daljšo pot, recimo dopust 2-krat na leto, pa tudi strošek za bencin ne bo toliko velik. Recimo, bo kasneje povedal isto, če res. Ok, odpeljal sem se do centra, recimo, da imamo tukaj vsi službo in ker ga ne rabim polniti, nisem iskal polnilnice, ampak sem se odpeljal direkt nazaj domov. Vmes sem skočil še po otroka in v trgovino, pa zvečer bom peljal na šport in v glasbeno šolo. Ja, v povprečju tako na dan prevozim 30 km. Na leto imam poprečno recimo 230 delovnih dni, kar pomeni 6900 km za službo in otroka, dopustov pa nisem štel. Tudi na dva jih ne bosta, da bo bolj primerljivo vse skupaj. No, povprečna poraba je bila 17 ur na 100 km, jaz ga polnim samo po noči, ko je poceni tarifa, torej bi v enem letu zapravil okrog 80 evrov za energent po trenutni ceni. S klasičnim termičnim motorjem bi bila poraba v mestu 8 ali pa recimo 7, da ne bo kdo rekel, da pretiravam, tako da bi za gorivo po trenutnih cenah na leto porabil 750 evrov. 670 evrov prihranka na let. Ja, nam rekel, da se ravno splača, ker je avto že v osnovi toliko dražji, dražjo sta tudi vzdrževanje in zavarovanje, je pa vožnja bistveno bolj prijetna, tiha, ne oddajate smradu, pa mogoče bo enkrat, tako kot ponekod v tujini, tudi pri nas v centru dovoljena vožnja samo na elektriko in bo takrat takšen avto še bolj zanimiv. Jaz imam drugačno situacijo. Doma sem v Naklem, zato sem na Klan, to me vedno heca Matej. No in če delam na istem naslovu v Ljubljani, vsak dan v eno smer prevozim 36 km. Baterija je bila polna, sem jo nafilal na domači polnilnici, spraznila sem ji pa v eno smer še ni in se najbrž tudi ne bo, čeprav imam v bistvu samo avtocesto in posledično večjo porabo, zato je pričakovano, da bi se baterija hitreje izpraznila. Sicer ima pa bruto kapaciteto 14,4 kvure oziroma neto okrog 13. Hitrost na avtocesti 130 na uro, v mestu pa po omejitvi pač. In evo, na pol poti pred mojo virtualno službo imam dejansko dve opciji. Prva je, da moja služba ponuja polnilnico. To bi bilo super, ker bi se potem v službo in nazaj dejansko lahko vozil samo na elektriko in bencine niti potreboval ne bi. Ampak, ker ne živim v idealnem svetu in ker so v centru mesta polnilnice itak vedno zasedene, ga ne bom polnil, ampak se domov s šihta peljem na preostanek elektrike, za 7 km je še, potem pa naprej na bencin. Pa poglejmo. 6,6 je bila poraba bencina na koncu in porabil sem vseh 13 kWh elektrike. V idealnem scenariju, torej, da bi avtomobil polnil doma in na šihtu, bi torej letno za elektriko porabil 338 evrov in nič evrov za gorivo, torej je to celoten strošek.
V bolj realnem scenariju, torej da polnim samo doma in to po enaki nizki tarifi, tako kot Matej, me elektrika letno pride 209 evrov, pa še 690 bencin. Skupno torej 899 evrov. Če bi imel klasičen avto, ki bi mi pil samo 6 litrov na 100 km, bi letno v bistvu za bencin porabil 1490 evrov. Torej v tem primeru prihranim 591 evrov oziroma, če se vozim samo na elektriko, 1152 evrov letno. Ja, kaj pa jaz? Sem iz Slovenskih Konjic, do Ljubljane imam cirka 100 km, vedno štartam s polno baterijo in se skušam izogniti gužvi, da ne čakam tam pri Domžalah, ker tam vedno čakaš. Od tam naprej bi mogli biti 3 pasi. Povsod bi mogli biti 3 pasi. Ja, tole cesto pa včasih sanjam po noči, tolikrat se pelam po njej. Imam vedno cajt razmišljati o smislu življenja, pa tudi o tem, koliko je tale priključni hibrid manj praktičen od klasične kuge. Prtljažnik je zaradi baterije sicer samo 64 litrov manjši, tako da to ni tako hudo, avto pa je cirka 160 kg težji. Okej, to se pozna, ampak to nimaš kaj. Z ležerno vožnjo se tega sploh ne čuti preveč. Od klasične kuge, ki ni ST-line, je tudi za 3 cm manj oddaljen od tal, tako da je skupno tale oddaljen 16 cm, če koga skrbijo robniki, recimo. Takole, na avtocesti sem prevozil 32 km na elektriko, zdaj pa grem naprej na bencin. Prišel sem pa, ker se je že prej malo motor zagnal, do Žalca. Fajn. Evo, pa sem na šihtu. Na baterijo sem prevozil 32 km, nato s hibridno vožnjo še dodatnih 15 km, skupno 47 na elektriko, pa 53 na bencin. Povprečna poraba je bila 3,5 litre na 100 prevoženih km. No in ko vse izračunam, ugotovim, da sem za 100 km porabil 5,20 €, kar na leto nanese na 2392 evrov. Seveda samo v primeru, da vsak dan med šihtom tule polnim. Ampak da ne bo tako enostavno, ga pa ne bom, a prav. Pa da vidimo, koliko popije takšen priključni hibrid, če ima prazno baterijo. 5,6 je bila poraba. Kar razlika, a ne? In to je še en dokaz, zakaj morate pridno filati baterijo takšnega avta, da ima vse skupaj sploh smisel. In v tem primeru bi bil letni strošek moje vožnje na šiht 3874 evrov, kar bi šlo pa z mojo neposlansko plačo kar težko skozi. Kaj smo ugotovili? Da je idealen scenarij v bistvu Anžetov, če bi tudi on polnil v službi, ker potem bi se večinoma vozil na elektriko, ampak bi bili prihranki veliki, ker je tudi kilometrov več. Pri Mateju pa se že v osnovi ne splača, ker je avto toliko dražji, da že s ceno ne bi prišel skozi. Pri meni pa je spet tako, da je vse odvisno od polnjenja v službi. Če ja, potem bi letno prihranil okoli 1000 evrov, če bi ga polnil samo doma, pa samo okoli 500 evrov, kar pa ni več tako zelo smiselno. Torej, Anže, ti si kupi priključni hibrid.